srčka, ta srčki, srčka. No. No, kje si, punčka? Punčka, prid. Kje pa si, punči? Olejo. Jo, zdravo. Ja, ti si punčka. Zdravo, punčka. Dan. Dan. Kako si pa stara? 16. Ja. Jo. A si blond? A se tako porajta? Ah, ni sile. Zaradi lučke mogoče malo bolj. Aha. Ja, kako ti je pa ime? Jaz pa Petunija. Petunija si. Ja, kako si pa dobila tako lepo ime Petunija? Ja, ta ime mi pa mami dala. Ja. Ja. Ja, kako, zakaj? Ja, telo pa... Ja, enkrat je jati pa niso šopek rožic, ne? Tako ležala na travniku, pa je šopek prijela, pa je ven šopka Petunija padla na trbuška. Mamici, ne? Ja. Petunija, ne? Jo. Ja. Lepo, lepo. Kam greš pa zdaj? Zdaj? Zdaj imam pa kje, da mami te patike, ker sem... Moram kje jet, no. Jo, lepo. No, no. Lepo jo imaš. Čau. Pa, pa. Zdravo. No, zdravo, punčka. Imaš lepe laske. Hvala. Kako te pa ime? Lilija. Lilija si. Lilija, kako si pa stara? 15 let. 15 let? Ja. Ja, kdo ti je pa dal tak lep ime? Pa kako? Mami pa oči. Mami pa oči? Ja. Za ko? Ja, ko je bila mami noseča, je padla Lilija na trebuščka. Jo. In tako si ti dobila svoje ime? Ja. O, res lep ime. Kam pa gre zdaj, Lilija? Jem še malo. Okolj se pokaza. Ja, imaš še res lepe laske. Hvala. Ok. Go. Punčka. Punčka. Lija. Kako ti je ime? No daj, punčka. Kako ti je ime? No daj, no. Ja, kako si pa ti dobila to prelepo ime? V redu, hvala, punčka. Na svidenje.